moje ženske sebe po pozdravljanju z moje strani, sem Nina in prihajam iz Slovenske Bistrice. Jaz sem si pa za juni pripravila nekaj malo večjega. In sicer sem si pripravila 3 različne pakete kartic. Tote pa so čisto nove iz Amerike. In še v Evropi ne moremo kupiti. In sem ful vesela, da jih imam. Tako da bom za vse kar pač potegnila kartico. Z namenom za našo kolektivno energijo, koledar bogin, za vse nas, kaj nam energije za julij sporočajo. Sem si pa pripravila tudi, kaj bo mene v juliju vodilo. In sicer je to modri zlati kamen in janež. Ker se janež v juliju pobira, sicer se samo zel pobira, ampak bo pač to moje vodilo, zato ker janež imam jaz ful rada, se čutim z njim posebej povezana. In ravno sem v obdobju mesečnega perila, ko ga imam še posebej pri srcu, vedno s seboj, ker mi ful paše. Zdaj, če bi imela še eterično olje, bi še kaki trikec pokazala, samo ga na žalost več nimam, tako da naslednjič. Bom pa nas pripravila še tudi z kvintesenco iz Aura Somme de Christ, ker je tudi pač moja osebna kvintesenca, ki jo imam ful rada. Tako da bom preden vprašala energije za podporo oziroma kaj nas bo spremljalo v juliju, bom se malo poškropila. Pa bom še tudi vas malo špricala. Da pa bom naredila še tisto noto, bom pa vzela še Australian Bushflower Meditation. Pa začnimo. Torej, draga sveta geometrija, kaj nam sporočaš za mesec julij? Pam. Mesec julij bo obarvan v energijah sprememb. In pravi tako. The frequency of change supports our ability to gracefully dance with the forever changing nature of reality, both inward and outward. So that we can appreciate the sweet release of the old and the birth of the new. Hvala. Naslednje bodo govorile boginjice. Drage boginje, kako sporočilo imate za nas boginje v mesecu juliju? Haha, pam. Mislim, da ne rabim nekaj dosti sporočati. V glavnem,
Mati Marija pravi, pričakujte čudeže in potrjujte jih vsak dan, na vsakem korakecu vas čaka čudež, če ga le opazite. Hvala, boginice. Za na konec pa bojo spregovorili še indigo angeli. To pa je za take indigo otročke, kot sem jaz. Dragi indigo angeli, kakšno sporočilo imate za nas boginje v mesecu juliju? Drage moje, zaupajte. Zaupajte predvsem sami sebi, svojemu notranjemu glasu, svojim občutkom, ter zaupajte da smo točno tu, kjer smo, zato tu, ker tukaj moramo biti. In če ne bi bili tukaj, bi bil svet brez nas prazen. Želim vam, da se imate krasno, vsem, ki se odpravljate na dopust, na morje, uživajte, uživajte, uživajte in se samo čutite. Čau, čau!